Vsem skupaj si želimo, kar nas je tukaj na zoni. Pesmi sladke, kakor med bomo igrali, pili spet in vmes bo balet. Kdor želi si zdaj, košček Maja, z nami poje naj, z nami raja. Didel, dudel, didel, daj, dudel, daja, vsak naj poje, pleše z nami zdaj. Tako. Ja, tako bo krajši čas za vas, pa za nas. Malo vi in malo mi. Tako me menda bo res najbolje. Da noc moj, preljubi moj, šel domov boš dobre volje. Veseljak nocoj bo vsak, ti in vsi od kraja. Malo mi in malo vi, tu bo pravi ringaraja. Ja, ko pa boš prišel na oder, če določil te boš red, boš pokazal, kak si moder, ali kako tvoj glas je lep. Za vse nas bo kratek čas, če pri vas bo dobra volja. Malo mi in malo vi, čas minil bo en, dva, tri. Mal si kdo bi bil igralec, rad igral bi Romea. Drug bi rajši bil plesalec, ali pil bi tralala. No, če oder res vas mika, danes tukaj je priložnost. Tukaj je prilika velika, ko določil te bo žreb. Malo mi, in malo vi. Drage dame, nocoj vam oprostimo, če vaši hrbti ne bodo popolnoma vzravnani, ne bomo opazili, če se vam bo od smeha narisala kakšna guba preveč, ali če si boste spacale ličila od kakšne solze. Gospodje, lahko si zrahljate kravate in odpnete rezerci. Tudi trebuha vam ni treba več noter. Nocoj vas ne bomo povedli v zapletene besede in skrite rime. Ne bomo vam solili pameti, kaj je prav in kaj je narobe, ali kako je treba živeti. Ne bomo se utapljali v nesrečni ljubezni, ne bomo vam popravljali slovnice in nič ne bomo vinkali. Nocoj bi vam radi pokazali umetnost iz druge strani, pa zato nič manj pomembno. Ali, kot je nekoč zapisal Frane Milčinski Ježek v svojem poslanstvu. Jaz nisem umetnik, jaz sem samo komunalna usluga.
Nekaj, kar je ljudem na voljo za vsakdanje uporabo, kot trotoar, vodovod, trolejbus. Rad bi bil samo navaden klovn za navadne ljudi. Rad bi bil dvorni norec njegovega veličanstva človek. Naj poje pa svoje, moja vam lajna. Veste, da imam vas mulci rad. Saj podrinjeni v kraj ceste ste šiv špalir, upov in nad. In zato imam rad, ko madam pomlad štarta svoj Mercedes zlati. Hej, Mercedes zlat, krazen spred in zad, da v njem prostora bo za vse krati. Samo na svet, še za na pot. Priden mahnete jo od tot. Vandrat sam najbolj lepo je, počivat pa je lepše od dvore. Ljubezen je krivitno cvet, da bo lepši, da bo zaljši ta okrogli nori svet. Naj plapolajo bele zastave, bele zastave življenja. Plenice! Ljubezen naj gre vedno v cvet, da bo lepši, da bo zaljši ta prismuknjeni svet. Dobra volja je najbolja.
slišali smo Kekčevo pesem in verjetno smo si jo vsaj v mislih vsi prepevali zraven. Ampak ste vedeli, da je besedilo napisal prav Ježek? Dovolite mi, da vam ga skozi nocojšnji večer pobliže predstavim. Rodil se je 14. decembra 1914. kot tretji otrok Mariji in Franu Milčinskemu, med drugim avtorju vsem znanih butalcev. Svoj talent je Ježek pokazal že v otroku, ko je skoval svojo prvo pesem. Če te muhe pikajo, zamahni z roko, zbežale bom. Oče, ki je poznal grenkobe umetniškega življenja, je bil nad tem zgrožen. Žena sta poskušala z raznimi zdravili izgnati pesniške nagibe tretje rojenca, pa jima to ni uspelo. Oj, na glas, brunda bas, ker ima veliki tribu čisto, čisto prazen. In zares, joko mis, ker zato je vedno, vedno lačna ta prikaza. Brum, bum, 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 brum, tam, tam, vedno lačen, tu ali tam. Oj, na glas, brum, da bas, pa čeprav je lačen, nam dela le kratek čas. Oh,
ljubezen do otrok. Uro sem prodal, ljubezen do otrok pa je ostala, je dejal Frane Milčinski Ježek. Lahko bi rekli, da je imel tudi sam otroško srce. Neomajno je verjel pošteno in dobro. Velik del svojega opusa je namenil prav njim, otrokom. Še posebej rad pa je pisal za svojo vnukinjo Nano. Verjetno nisem edini, ki je kot otrok v sanje od glava ob zvezdici za spanki, za katero je Ježek prejel Lenskiko nagrado. Filan Kekec sem si ogledal toliko krat, da sem ga znal na pamet. Po mojci sem poimenoval svojo sestrico. Zadnji je Ježek napisal scenarij po knjigi Josipa Vandota in tudi zaigral v vlogi Kosobrina. Kaj je s tem, zdaj ko Nana je pri hiši?
drugi otroci ljubke piši. A tako? A tako? Naj priznam, kako in kaj je. Prav, priznam svoj greh, naj vsem bo znano. Kaj je ježek ded, rad ima vse otročaje, zato še nano. Vračala z Rožnika je na Čevljarskem mostu vstopil prednjo in jih podušno dejal. Greš staviti, da se bova vidva poročila. A preden se je to zgodilo, so ga obsodili na zaporno kazen zaradi žaljenja italijanskih oblasti. Gostilni je v razpravi s dvema Italijanova navrgel, da v vojni nikdar ne bodo zmagali ne Nemci, ne Italijanci. V zaporu pa je hodno zbolel in po letu dni so ga izpustili misleč, da bo umrl. Avgusta leta 1944 pa se je svojo izbranko poročil. Naslednji dan sta se odpravila na poročno potovanje, na Rožnik, na fižolovo solato in malinovec. Spomine na zakon je Jana opisala takole. Nič koliko let me je prihajal voditi vsako jutro. Mami, vstani! Kavica te čaka. Po prvih požirkih so se mi zbistrile misli, poklepetala sva o tem in onem. To so bili zmerom najlepši trenutki. Спи за наю вас.
naroče. Zunaj je sneg in mraz, in dan te malo kot noče. Tvoj obraz je topel, kot pest pečenega kostanja. Na vogalu brezdomen sanja o domu. O mizi, posterji in veči, zakovne, a drugega nima kaj reči. Čez čas bodo zagorele luči čez križišče cest. Brezdomec bo že postisnil pest, potem pa se sključi in zleze kot želva sam nase. Še enkrat preklel bo te čase, potem pa odšel bo v sneh in mraz. In čez njegov obraz vse počez bodo tekle snežinke staljene in kaka solza v mis. Sedi mi v naročje, zuna je sneg in mraz, a tu je Marja. Svetuje tvoj obraz in tvoje oče v naročje. Sončna ura dobro ve. Šteti temnih ur ne sme. Kaj za to, če temno danes je vse nebo, jutri zlato sonce bo. Delaj, kakor te uči, štej le svetle sončne dni. Če ti je kdaj hudo, kar pozabi na to, saj bo jutri spet lepo. Kaj bi cmihal, se cmeril, kaj bi točil solze, če kaj na robe gre. Sončna ura te uči, štej le svetle sončne dni. Če ti je kdaj hudo, kar pozabi na to, saj bo jutri spet lepo. Naziv klovna ali dvornega nočka, kot se je sam poimenoval, pa ni bilo tako lahkotno nositi, kot se sliši. Kot pove njegova družina, doma ni bil velikokrat dobre volje, naraje se je zaprl v sobo in ustvarjal. Žena Jana je v svojih spominih zapisala, da ga je hudo zaznamovala bolezen. Bremenila ga je misel na smrt in z njim ni bilo lahko živeti. A je bilo vseeno čudovito, ko je nad njim nekoč povzdihnila glas, je odgovoril. Človek je človeku upora, obenem mu je tudi breme. Če ti je breme pretežko, ga odvrzi, ne pozabi, da s tem lahko izgubiš tudi oporo. Различна, то за чем
Thank you.
Da je tisto potrebno in prav, je marsikaj naredil za božji dom. Izrabljati in kupiti pa se ni dal za nobeno ceno. Pisal je pravljice, scenarije in humoreske, pripravil je skeče in zabavne vdaje. Bil je začetnik slovenskega šansona. Pisal je satire za humoristični časopis Pavliha, kjer je bil nekaj časa tudi glavni urednik. Za svoje ustvarjanje je med drugim prejel tudi Prešernovo nagrado za življenjsko delo, ob kateri je dejal. To, kar imajo ljudje radi, je največ vredno. To je veliko priznanje, ki ga niti Prešernova nagrada ne more preplačati. Podobno moje dečice zaznamo.
da mi u srce prteče. Pa ne iže spletne se da. Hlade kvinčka. Pa sonček skos posvetine. Da cijel svet bo kad mavrca verbala. Ej, bjet, na kaj stojiš? Dej tizga skota, znaš ga dnarja viš. Za kčir podobno. Hlade kvinčka. O. Ej, na Angliji srce proteče, da cel svet bo kot mavrc, belba. Februarja bo minilo 30 let, odkar se je Ježek poslovil od nas.
svojo zapuščino pa se še vedno vpleta naša življenja. Zazibje nas v spanje, ko smo še majhni, ne poznamo temne plati sveta. Sanja z nami, ko smo zaljubljeni, nas tolaži in sočustvuje z nami, ko nam je hudo. Poje nam z odrov, neumnosti v družbi nastavlja ogledalo in nas skozi preproste besede opominja na tisto, kar je pomembno. Prosim, zadel. Oprostite, moj čas je preč. Saj morda, še kdaj vrnem se nazaj. Okay. Več. Prosim, zapravo. Smemo biti? Hvala. Pa še kterikrat pridem pokravljati, če vam je pravo. Mami, le zdravo ostani. Očka, lepo se imej. Prosim, za pardon. Oprostite, zdaj moram preči. Kaj še govorim? Od srca želim vam tisoč sreč. Right.